Prehodu nova doba. Naj ljubezen napolni vaše srce. Dovoljujem si, da se imam vedno bolj rada. Zavedam se, da sem ljubljeni otrok stvarstva. Jaz sem ljubezen. Dovoljujem si v popolnosti sprejemati svoje žensko telo. Brezpogojno lahko sprejemam vse stvarstvo in vse njegove oblike. Dovoljujem, da skozi vse moje odnose teče ljubezen. Začne se pri meni. Dovoljujem si, da se imam vedno bolj rada in da se vedno bolj cenim. In zato v svoje telo vnašam zdravo hrano in dovolj vode. Zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim, svoje telo vsak dan peljem na sprehod. Zato, ker se imam rada in se cenim, si vzamem čas in se naspim. Zato, ker se imam rada in se cenim, si dovoljujem govoriti o svojih čustvih. Zato, ker se imam rada in se cenim, se družim s pozitivnimi ljudmi. Poslušam dobre informacije in se znam postaviti zase na ljubeč način. Odpuščam si in naj mi bo odpuščeno. Sejem semena ljubezni. Ko me nekdo rani, si ponavljam. Naj Kristusova ljubezen do in vstavim ime osebe napolni moje srce. Naj ljubezen presvetli vse moje odnose. Dovoljujem, da v moje življenje priteče nova energija, ki prinaša pomlad na vsa področja. Dovoljujem in sprejemam čudeže. Zdravilna energija teče skozi moje odnose. Moja zavest se širi in dviga na višjo raven. Kličejo me kristali. Pomagajo mi dvigovati mojo vibracijo. Zavedam se,
da kristali vsebujejo esenco Božjega. Ko se povežem z njihovo energijo, se dvigam na višji nivo. Kristal, ki me pritegne, mi je namenjen. Pomaga mi vzdrževati energijo ljubezni, pomaga mi zaščititi moje energijsko polje. Kristali mi osvetljujejo in čistijo pot naprej. Svobodna sem. Pogumno se odločam zase, ter si dovoljujem biti srečna, zdrava in bogata. Osvobajam se vseh spon, prepričanj, odnosov in vzorcev, ki me zadržujejo v nezadovoljstvu. Dovoljujem si občutiti mir. Neskončnemu v meni ne more spodleteti. Mojemu življenju vladata božanski red in mir. Mojega duha prežema božanska ljubezen. Na vseh področjih me vodi božanska inteligenca. Angeli so tu. Poslani so mi, da me ljubijo, vodijo, ščitijo in mi pomagajo. Čakajo, da jih prosim za pomoč. Vse, kar moram vedeti, prihaja iz neskončne navzočnosti v meni. Neskončna inteligenca deluje skozi mene. Moje misli, besede in dejanja izražajo brezpogojno ljubezen, mir in dobro voljo za vse ljudi. Vem, da se mi to, kar dajem, vedno povrne. Jaz sem boginja. Jaz sem ustvarjalka nove dobe. Dovoljujem, da me vodi srce. V meni je neskončna inteligenca. Jaz sem hči večnosti. Moje srce napolnjuje brezpogojna ljubezen. V meni so mir, ubranost in uspeh na vseh področjih. Stvarnik je moj večni vir. Vse moje duhovne, duševne in gmotne potrebe so izpolnjene v vsakem času in prostoru.
Jaz sem rodovitnost. Na svetu sem zato, da svetim z ljubeznijo. V ljudeh iščem njihove moči, njihove dobre lastnosti. Vsak ima v sebi drobno lučko, žarek Božjega. Dovoljujem si, da vidim svetlobo v ljudeh. Jaz sem svetloba, ki privlači svetlobo. Jaz sem svetloba, ki osvetljuje temo. Jaz sem nosilka luči in sprememb. Skozi mene teče božanska svetloba. Jaz sem svetloba, jaz sem luč, ki sveti ter nosi ljudem upanje in razumevanje. Povezujem. Ta svetloba poživlja tako mojega duha, kot tudi duha drugih ljudi. Dovoljujem si žareti vsej svoji veličini. Jaz sem popolna. Dovoljujem si videti jasno in dovoljujem si videti resnico. Boginja v meni pozna vse odgovore. Dobivam popoln odgovor. Modrost je v meni. Vse moje odločitve in vsa moja dejanja so pravilna. Moj duh je miren. Hodim v svetlobi vere in samozavesti. Zaupam procesu življenja. Ko zmorem prepustiti nadzor stvarstvu, se vse uredi na čudežen način. Zaupam toku življenja. Poslušam notranji glas, ki mi govori. V moje življenje prihaja vse, kar je dobro za mene, in to s hitrostjo, ki je pravšna za mene. Rezultatov se ne da izsiliti. Zaupam, da se vse ureja v najvišje dobro vseh vpletenih. Dovoljujem si čutiti svoja resnična čustva.
moja duša se čisti. Dovoljujem, da potlačena čustva pridejo na dan. Dovoljujem si jokati. Solze čistijo mojo bolečino in mojo žalost. Naj tečejo in me očistijo. Naj bolečina odide. Pred menoj so boljši časi. Zaupam, da se bo vse izteklo tako, kot je prav. Podpira me vse stvarstvo. Jaz sem ljubezen. Dovoljujem, da sem kanal, preko katerega se na zemljo steka ljubezen. Ker je obup, naj bo vera. Kjer je tema, naj bo svetloba. Kjer je žalost, naj bo veselje. Naj bo vsako bitje na svetu blagoslovljeno ter prežeto z veseljem, toplino, nežnostjo. Naj bo polno zdravja in lepote. Stvarstvo me podpira pri potovanju v srce. Zaupam vase in v življenje. Podpirajo me vsa svetlobna bitja. Ta trenutek se nahajam na točno pravi poti. Popolnoma nič me ne more raniti, poškodovati ali prizadeti. Moja duša je večna. Ovire so le izkušnje, ki jih potrebujem na svoji poti. Ustvarjena sem po božanski podobi in sem popolna. Sem v sožitju in povezana s celotnim stvarstvom. Bolj ko zaupam v svoje božanske sposobnosti, večja je moja moč. Verjamem vase in verjamem v svoje božanske sposobnosti. Vse je tako, kot je prav. Mirna sem. Neskončnemu v meni ne more spodleteti. Mojemu življenju vlada ta red in mir. Mojega duha prežema brezpogojna ljubezen. Na vseh področjih me vodi božanska inteligenca.
Življenje me ljubi. V meni se vsak dan rojiva nova energija. Povezana sem z izvorom plodnosti in obilja. Jaz sem boginja. Jaz sem ženska, ki ustvarja. Jaz sem ljubezen, ki skozi žensko milino sije na svet. Jaz sem mati, ki Bogu pomaga pri stvarjenju novega. Svet prežemam z milino, mehkobo in z veseljem. Usklajena sem z ženskim in z moškim principom. Jaz sem lepota in milina. Dovoljujem, da se lepota moje duše izrazi na mojem obrazu in na mojem telesu. Se povsod lahko opazim lepoto stvarstva. Lepoto vidim v sebi, v drugih in v naravi, ki je tu, da razveseljuje mojo dušo. Ko se zazrem v svoj obraz, opazim lepoto. Dovoljujem si, da sem vsak dan bolj lepa. Dovoljujem si, da moj obraz izžareva čisto svetlobo. Luč sije skozi mene in se dotika ljudi okoli mene. Občudujem vse ženske sveta in blagoslavljam vse matere sveta. Vidim mir. Vidim ljubezen. Vidim srečo. Vidim vse, kar si resnično želim. Kam gre ta trenutek moja pozornost? Vse, kar delam in razmišljam. Vse, čemur namenjam svojo pozornost, se veča. Pozornost je usmerjena energija, zato svojo pozornost usmerjam v napredek in harmonične odnose. Vse, česar si želim več, blagoslavljam. In vse, kar naj odide, blagoslavljam.
Dovoljujem, da vse, kar mi ne služi več, odide na miren in ljubeč način. Svobodna sem. Dovoljujem, da se sčistijo podzavestni programi, nezdrava prepričanja, si uničujoči celični spomini, ki me na zavedni in nezavedni ravni bremenijo, ter mi ne dopuščajo, da bi srečno zaživela. Hvala za izkušnjo, ki je ne potrebujem več. Skozi mene teče svetloba. Odpuščam sebi in odpuščam drugim. Skozi moje celice teče božanska ljubezen. Človeštvo se dviga na višje vibracije. Zmorem občutiti čisto ljubezen brez sodbe. Jaz sem povezovalni člen med stvarstvom in zemljo. Stanje ljubezni in miline je moje naravno stanje. Resnica je ena. To vem. Dovoljujem si biti pogumna, da vedno in povsod izražam resnico. Tudi če nihče ne ve, jaz vem. Moja duša ve. Nobeno dejanje ni vredno, da me bremeni. Noben odnos ni vreden, da ga tajim. Dovoljujem si sprejeti svoja resnična čustva. Dovoljujem si biti resnična. To je poštenost do sebe. To je temelj vseh odnosov. Nadangel Mihail, prosim za pomoč in zaščito. Prav ta trenutek me podpira najbolj mogočen angel, ki mi pomaga skozi obdobje sprememb. Zaščitena sem predvsem slabim. Ogrnjena sem v moder plašč svetlobe, ki prepušča le energije ljubezni. Vse energije strahu se topijo na energiji svetlobe.
Odgovore najdem v tišini svojega srca. Ko sem mirna v svojem srcu, slišim Božji glas. Um presoja v jeziku strahu. Um obsoja. Srce govori v tonu ljubezni. Moje srce vedno ve, ki je prava pot. Zaupam notranjemu vodstvu, ki ga jasno slišim. Upam si slediti srcu. Vse vesoljne sile me podpirajo. Zaupam, da je vse v najlepšem redu. Čeprav ta trenutek še ne vidim, se na obzorju že kaže nov dan. Zavedam se, da mi pripada sreča. Višje zavedanje prinaša v moje življenje obilje na vseh ravneh. Potrpežljiva sem, saj je za prehod potreben notranji mir. Naj se zgodi na ljubeč način, s hitrostjo, ki je pravšnja za mene. Podpirajo me vsa bitja svetlobe. Moj duh je miren. Povezana sem z izvorom. Jaz sem ženska in sem blagoslovljena. Blagoslovljeni so vsi, s katerimi prihajam v stik. Blagoslavljam vse, kar si želim, da se izboljša. Napolnjuje me božanska svetloba, ki se preko mene steka na zemljo. Stvarstvo mi čestita za pogum. Sem na pravi poti. Vse poti naprej so gladke. Vse je na pravem mestu. Jaz sem svetloba. Vse je prav. Pred menoj je novo obdobje. Najhuje je za menoj. Ohranjam stanje ljubezni. Naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje čutim povsod. Meni pripada izobilje vsega dobrega.
izobilje dobrih odnosov, izobilje ljubezni, izobilje na finančnem področju, izobilje zdravja, ozdravljena sem. Odprta sem za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvu koristile na številnih področjih. Dovoljujem, da sem izobilju plačana za svoje delo. Vse, kar potrebujem, z lahkoto prihaja v moje življenje. Dovoljujem, da zdravilni mir vstopi v moje celice in v mojo dušo. Zavedam se, da se je moje telo zmožno pozdraviti samo. Prejemam zdravljenje. Bolezen pomeni samo opozorilo, da sem izven ravnovesja. Kaj naj spremenim? Kateri odnos mi povzroča kronični stres? Bolezen je blagoslov. Je klic k spremembi. Moje zdrave celice so vedno bolj močne. Naj se zdravljenje začne zdaj. Dovoljujem, da se očistim vseh nezdravih misli, razvad in odnosov. Svobodna sem. Lahko grem naprej. Vsak delček mojega telesa je čist. Moje telo je svetišče. Z ljubeznijo ga hranim, oblačim, skrbim za njega in se ga dotikam. Vsa hrana, ki packa moje telo, in vsi odnosi, ki packajo mojo dušo, se to naj odide. Posegam po zdravi hrani in po zdravih odnosih. Ni mi treba prosjačiti za ljubezen, ker jaz sem ljubezen.
Brez slabe vesti si lahko vzamem čas samo za sebe. Čas je, da se imam bolj rada in da se bolj cenim. Srce mi govori, kaj je ta trenutek najbolje zame. Odpiram vrata novemu. Dobrodošlo. S hvaležnostjo sprejemam. Osvobajam se starih vzorcev. Vse se zgodi z nekim namenom. Ozaveščam, blagoslavljam in grem naprej. Zaupam vase in to zmorem. V meni je moč spremembe. Moje srce se zdravi, ko grem v naravo, k vodi in vanjo zmečem kamenje svoje bolečine. Ko objamem drevo, solze čistijo mojo dušo. Vse je tako, kot je prav. Zaupam. Kaj je tisto, kar ne sodi več v moje življenje? Delam prostor novemu. Čakajo me ljubezen, izobilje in radost. Noben razhod ni enostaven. Vsakič, ko se reže popkovina, je bolečina prisotna na obeh stranih. Ko je čas za razhod, naj se zgodi. Varna sem. Srečna sem, da živim. Zavedam se, da je moje srce mlado in večno. Dovoljujem, da se mladostna energija pretaka po mojih žilah. Dobro se počutim v svojem telesu, ki je prežeto z mladostno energijo. V popolnosti sprejemam svojo radost. Kaj se skriva v nezavednih, temnih delih mene? Prosim za zavedanje. Voda, prečisti me.
Ogenj, predajam ti svojo bolečino. Zrak, napolni me z novo energijo. Zemlja, poveži me s sabo z izvorom. Sprejemam vse svoje odločitve. V danem trenutku sem delala najbolje, kar sem znala in kar sem zmogla. Tudi drugi ljudje delajo najbolje, kar znajo in zmorejo. Odpuščam sebi in odpuščam drugim. Angeli me vodijo tja, kjer je zame najbolje. Usklajena sem s simfonijo srca in narave. Zvok me očiščuje. Zvok mi odstranjuje blokade. Narava je tempelj, ki je prežet z nežno glasbo. Žuborenjem potočka. Šelestenjem listja. Zbučanjem valov. Z žvižganjem burje. Z dihanjem morja. Usklajena sem z zvokom narave. Narava čisti mojega duha in moje telo. Dovoljujem, da bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. Stvarnik pomnoži vse v skladu s svojim bogastvom in svojo slavo. Napolnjena sem z bogastvi neskončnega. Za vse moje potrebe je poskrbljeno sedaj in do konca mojih dni. Denar je božanska snov, ker je vse iz enega duha. Duh in snov sta eno. Denar priteka k meni z veseljem in v neskončnem toku. Dovoljujem, da sem bogato plačana za svoje delo. Nove ideje prihajajo kot sporočila, prebliski in slike. Pred menoj je novo obdobje. Sedaj se prepuščam toku življenja. Zaupam, da se bo vse uredilo. Jaz
in vstavimo svoje ime. Sem več, kot se zdi. Zavedam se, da sem stvarnica svojega sveta. V meni se pretaka mogočna sila. Dovoljujem, da me vodijo nebesne sile. V sebi sem mirna. Slišim vodstvo. Rešitev je blizu. Je tukaj. Umirjena sem, da lahko jasno slišim sporočila, ki mi jih šepetajo angeli. Misli, ki se mi porajajo, so angelska sporočila. To je jasen klic, kaj moram narediti. Angeli me vodijo k pravim ljudem. Angeli mi pošiljajo prave ljudi. Čas je za premik naprej. Podpira me cela angelska vojska. Mene ljubi vse stvarstvo. Dovoljujem, da zdravilni žarek teče skozi moje telo. Zavedam se, da sem bitje luči. Skozi kronsko čakro se v moje telo steka zdravilna energija, ki zdravi moje oči in pomlajuje moj obraz. Čutim pretočnost. Zdravilna energija teče po hrbtenici navzdol in se steka vsako celico mojega telesa. Zdravilna svetloba. Nova energija pomlajuje vsak moj organ. Dotakne se vsakega sklepa. Teče preko kolkov in kolen ter se preko stopal steka v mater zemljo. Dovoljujem, da sem sonce, ki sveti ljudem. Jaz sem žarek sprememb. Na zemljo sem poslana, da ljudem svetim. Stvarstvo me potrebuje prav ta trenutek. Povezujem se z izvorom svetlobe. Dovoljujem,
da me vsako jutro napolni nova energija. Sončno energijo nosim v svojem srcu. Žarim v ljubezni. Zavedam se, da me bitja svetlobe ljubijo. Ko sem v srcu, jih čutim. Z njimi se z lahkoto sporazumevam. Svetlobna bitja delujejo skozi mene in mi pomagajo. Jaz sem Milina. Svoje sposobnosti v celoti izražam in živim. Moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. Zato prejemam čudovito Božje nadomestilo. Zavedam se, da sem povezana z večnim virom. Božansko bogastvo kroži v mojem življenju. Dovoljujem, da ga je vedno več, kot ga potrebujem. Vsak dan in vsako noč napredujem ter se razvijam duhovno in na vseh področjih. Varno je ljubiti. Odprta sem za prejemanje in dajanje ljubezni. Stvarstvo mi pošilja dušnega partnerja, da grem lažje preko prehoda. Med nama teče čista ljubezen. Z najino ljubeznijo dvigujeva vibracijo zemlje. Dovoljujem, da se to zgodi zdaj. Svobodna sem. Osvobajam se starih vzorcev. Tega ne potrebujem več. Čas je, da odstranim vse stare vzorce. Da prečistim vsa nezdrava prepričanja. Da sprostim vezi in nemir. Da se osvobodim. V mojem srcu je mir.
lahko premagam svoj največji strah. Svobodna sem. Stvarstvo me podpira. V ljudeh, s katerimi sodelujem, iščem njihove moči, ne pomanjkljivosti. Učim se, kako dajati in kako sprejemati ljubezen. Pozorna sem na to, kdo prihaja v moje življenje in kakšni občutki se mi porajajo. Ljudje so mi poslani kot angeli, da mi pomagajo. Na tej poti nisem sama. Seveda srečujem tudi ljudi, ki so okuženi s temo. Tudi te prepoznavam in jim dovolim, da grejo svojo pot. Tudi ti so mi poslani, da lahko vidim, koliko sem se že naučila. Blagoslavljam jih z ljubeznijo. Moje celice se polnijo zdravilno božjo svetlobo. Skozi mene teče tok energije, ki me pomlajuje. Čas je, da se ustavim in si napolnim baterije. Dovoljujem si, da se spočijem. Ni mi treba zadovoljevati potreb drugih. Skok v morje. Dihanje svežega zraka. Vzpon na vrh planin. In vrisk veselja, da živim. Brez slabe vesti si lahko vzamem dan in se naspim. Naj mladostna energija in zadovoljstvo napolnita mojo dušo. Moja duša je večno mlada. Dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Nahajam se na pravi poti. Upam si narediti korak v neznano. Upam si premagati svoj največji strah. Zaupam, da me stvarstvo podpira.
sem na preizkušnji. Ali zmorem izpustiti vse staro in se podati v neznano? Ali zmorem predati vse, na kar sem navezana? Varna sem tukaj in zdaj. Zame je vedno poskrbljeno. Mene podpirajo vse svetle sile. Meni pripada sreča. Zaslužim si jo. Zaslužim si ljubezen. Zaslužim si izobilje vsega dobrega. Naredim lahko samo en korak naenkrat in to je dovolj. Zaupam. Vse, kar mora priti v moje življenje, prihaja samo in brez napora. Hvaležna sem za vse izkušnje, ki mi jih prinaša življenje. Sem na koncu določenega obdobja. Sproščena sem. Najhuje je sedaj za menoj. To je bilo obdobje učenja. Hvala. Podpirajo me vse svetle sile. Jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. Prav ta trenutek me podpirajo vse svetle sile. Dovoljujem, da pomoč pride v moje življenje preko ljudi, dogodkov in naključij. Ko prosim za pomoč, jo tudi dobim. Vesolje in ljudje naj vedo, kaj potrebujem. Moje telo je svetišče. Hranim ga z ljubeznijo. Čas je za spremembo prehrane. Uživam v zdravi hrani. Hrana, ki vsebuje belo moko in prečiščen sladkor, upočasnjuje moje možgane in mojega duha. Moje telo je svetišče, zato ga hranim zdravo hrano. Čutim in zaznavam, kaj je resnično dobro za moje telo.
Rada se imam in se cenim. Gibanje mi veča energijo. Zato, ker se imam rada in se cenim, poskrbim za gibanje. Skrbim za svoje dobro počutje. Moje telo je ustvarjeno za gibanje. Moje telo potrebuje gibanje, da je pretočno, da sem v stiku sama s seboj. To je moj način meditacije. Vesela sem, da živim. Voda očisti me. Dovoljujem, da vsi strupi odidejo. Vsi strupi na telesni, čustveni in duševni ravni očistite se z močjo in pretočnostjo vode. Ne potrebujem vas več. Moje telo se polni z vibracijo ljubezni in nežnosti. Čas je, da sebe postavim na prvo mesto. Očiščena sem teže preteklosti. Ljudje mi držijo ogledalo, kjer vidim, koliko se v resnici cenim. Usklajena sem z božansko energijo. Dovoljujem si biti kot mirna, pretočna reka neskončnega obilja. Dovoljujem si biti jaz. Nadangal Rafael. Prosim te za zdravljenje. Pripravljena sem ozdraveti. Prosim te, mogočni angel zdravljenja, da pospešiš proces ozdravitve. Bolezen in težave so mi poslane, da se naučim. Naučim bolj ljubiti sebe. Naučim, kako naj se postavim za sebe. In kako naj sebe postavim na prvo mesto. Čutim, da se vame steka zdravilna smaragdna svetloba. Hvala.
Jaz sem bitje svetlobe. Jaz sem bitje luči. Moje srce je polno brezpogojne ljubezni. Jaz sem nosilka luči. Poslana sem, da kot sonce svetim ljudem. Jaz sem angel sprememb. Vsako jutro si vzamem čas, da me energije jutra napolnijo. Svetim z ljubeznijo. Vedno se povezujem s pravimi ljudmi. Sklenila sem zavezo s tvarstvom. V moje življenje so mi poslani ljudje, ki so pošteni in s katerimi sodelujem v partnerskem odnosu. Med nami teče energija čistega sprejemanja, čiste ljubezni in podpore. Projekti se razvijajo v najvišje dobro vseh vpletenih. Hvaležna sem. Jaz sem boginja na zemlji. V meni se vsak dan rojeva novo. Staro umira in ustvarja prostor novemu. Zaupam procesu. V meni je večno življenje. Sprejemam vse, kar mi pripada. Zdravje, lepoto in izobilje na vseh področjih. Hvaležna sem za svoje žensko telo. Dovoljujem, da se moja ženska energija izrazi. Jaz sem boginja. Nadangel Ariel, prosim za pomoč. Najjasnovidna sporočila tečejo skozi mojo zavest. Zavedam se, da je v meni duhovna moč, da imam sposobnost, da stvari vidim drugače in bolj jasno. Prepuščam se vodstvu angelov. Sem v stanju ljubezni. Človeštvo me potrebuje, da božansko ljubezen in svetlobo usmerjam odnose, ki naj se spremenijo. Dovoljujem,
da čustveni strup zapusti moje telo. Nadangal Uriel, prosim, ozdravi moje čustvene rane. Jeza, zamere, kritika, strah, ljubosumje, zagrenjenost, obup in sovraštvo. Naj se s tvojo pomočjo spremenijo v svetlobo. Sem v svetlobi. Skozi mene teče svetloba. Prepuščam se tvojemu zdravljenju. Sledim, zaupam, slišim vodstvo. Nadangel Gabriel je moj angel glasnik. Vem, da mi je vedno poslano pravo sporočilo. Vem, da vedno uporabim pravo besedo. Vem, da se vedno prav odločim. Nadangel Gabriel, ti poznaš vse odgovore. Hvala za vodstvo. Jaz sem stvarjenje. Jaz sem boginja. Zavedam se, da je ljubezen v meni in vse povsod okrog mene. Eno sem z izvorom. Jaz sem izvor. Na svet sem poslana, da blagoslavljam. Na svet sem poslana, da širim sporočilo upanja. Na svet sem poslana, da ljudem pokažem pot. Na svet sem poslana, da ljudem sporočim resnico, da smo vsi ljubezen. Jaz sem ljubezen. Vidim ljubezen. Moje srce je vedno v stanju ljubezni. Tudi, če me odnosi preizkušajo, lahko občutim sočutje. Toplina sonca. Šumenje vetra. Bučanje morja. Sij zvezd. Milina lune. Trdnost skale. Čarobnost jutra. Energija kristalov. Petje ptic. Žar otroških oči.
poljubljene osebe. Stisk roke. Objem prijatelja. Nasmeh tujca. Vse to izraža ljubezen. Ko sem naravnana na ljubezen, jo zlahka občutim. Jaz sem ljubezen. Dovoljujem si videti resnico, ker resnica je ena. Brezpogojna ljubezen mi omogoča telepatsko sporazumevanje in jasnovidnost. Stvarnik, daj mi moč, da spremenim, kar mi ni všeč. In daj mi moč, da sprejmem, česar ne morem spremeniti. Dovoljujem, da je moj svet miren. Občutim mir. Zadovoljstvo je moja izbira. V vsakdanjem življenju lahko najdem drobna zadovoljstva. V ljudeh zlahka najdem lepe lastnosti. Vsak dela najbolje, kar zmore, tudi ljudje, ki so me razočarali. Tudi oni so delali najbolje, kar so znali. Blagoslavljam jih z ljubeznijo in jim dovoljujem, da odidejo iz mojega življenja. Grem s tokom življenja. Ko ljudi okoli sebe ne prebavljam, je to obraz moje šibkosti. Sprejemam ljudi. Sprejemam njihova čustva. In sprejemam svoja čustva. Jeza nase in na druge kaže, nastane v meni. Dovoljujem si svobodno stopati naprej. Jaz sem resnica. Jaz vem. Poznam resnico. Ko se ne znam odločiti, me zadržuje strah. Strah je kot virus. Takrat dovoljujem, da ljudje, okuženi s strahom, manipulirajo z menoj. Jasno mi je, in zavedam se, kaj je dobro za mene. Jasnost in zavedanje mi pomagata do čiste resnice.
Enostavno vem, kako naj delujem. V zavedanju je moja moč. Prepuščam se božanskemu vodstvu. Zavedam se lastne moči. Čas je, da naredim korak naprej. Dovolj je bilo zavlačevanja. Strah me zadržuje v nezadovoljstvu. Dovoljujem si občutiti moč. Zmorem. Delujem tako, kot sem vodena. Prepuščam se božanskemu vodstvu. Srce mi vedno pove, kaj je resnično dobro za mene. Srečati moram prav določene ljudi, ki mi pomagajo na poti naprej. Pozorna sem na sporočila, ki jih slišim, vidim, zaznam in občutim. To so božanska sporočila, ki me vodijo naprej. Zaupam sporočilom srca. Prepuščam se božanskemu vodstvu. Dovoljujem, da me vodi moja intuicija. Jasno zaznavam sporočila. Stvarstvo me vodi tja, kjer je najbolje tako za mene, kot za vse druge. Vodniki mi šepetajo in mi sporočajo, da je vse v redu. Prepuščam se vodstvu. Čeprav mi še ni jasno, zakaj in kako, zaupam. Bolj kot sem v miru sama s seboj in svetom, bolj jasno zaznavam sporočila. Hrup in nered v moji glavi blokirata jasnost sporočil. Mirna sem. Zaupam božji hitrosti. Vse se ureja v najvišje dobro vseh. Stvarstvo pozna pravo hitrost in pravi čas. Vse, kar mora priti v moje življenje, prihaja lahkotno in brez napora. Vse deluje v mojo korist. Vse se ureja v najvišje dobro vseh upletenih. Ničesar ne morem izsiliti. Vse je tako, kot mora biti. Stvarstvo pozna vse odgovore. Dovoljujem, da pride v moje življenje to, kar mi je namenjeno.
Umirjena sem. Moja nestrpnost samo zavira proces. Zmorem ustrajati na začrtani poti. Angeli mi stojijo ob strani. Včasih, ko hočem hitro priti do rezultatov, se ne zavedam, da v zadju delujejo skriti dejavniki, ki jih še ne zaznam. Ko pridejo temni oblaki, ko obup zakrije prihodnost, se zavedam, da so to samo preizkušnje. Ali zmorem ohraniti vero? Jaz sem bitje svetlobe, ki deluje v dobrobit vseh. Čeprav je včasih videti, da so me vsi zapustili, se zavedam, da nikoli nisem sama. Vse stvarstvo me podpira. Prepuščam se toku življenja. Obdaja me narava. Prepuščam se zvokom življenja. Objema me izobilje. Jaz sem del velike slike, del mogočnega procesa. Brezpogojno sprejemam in se iskreno povezujem z ljudmi. Dovoljujem, da v moje življenje prihajajo ljudje, ki me sprejemajo in podpirajo. Brez slabe vesti lahko prosim za pomoč. Ponos mi samo škodi. V ljudeh iščem svetlobo. Hvaležna sem za prijatelje, ki me spremljajo na poti življenja. Ljubeče sprejemam sebe in druge. Osvobojena sem vseh sodb. Z ljubeznijo pomagam ljudem, ki so pomoči potrebni. Med nami teče brezpogojna ljubezen. Z ljubeznijo skrbim tudi za sebe. Taka kot sem, sem vredna ljubezni. V svojem srcu nosim milino, ki se izraža preko mojih oči in preko mojega obraza. Cela moja bit izraža milino. Milina je stanje duha. Milina je blagost do sebe in do sveta. To je ženska moč, moč, ki ni v agresiji,
pač pa v ljubezni. Moč, ki se ji nič ne more upreti. Milena je srčna nežnost in sprejemanje. To je angelska energija, ki se na zemljo steka preko žensk in otrok. Jaz sem Milena. Brezpogojno sprejemam sebe in druge. Do sebe sem nežna, sočutna in mila. Ta moja mehkoba se odraža pri vseh odnosih. Prijaznost ne pomeni, da ljudje lahko stopajo po meni. Prijaznost pomeni sposobnost, da se na ljubeč način postavim za sebe. Prepoznavam svoja čustva in znam razbrati čustva drugih ljudi. Na ljubeč način znam povedati, kaj želim. Delam dobro in dobro se mi v izobilju vrača. Moje srce je polno dobrote. Vse, kar dam, se mi v izobilju vrača. Dobrohotnost prežima mojo dušo, moje odnose, moje življenje. Tudi če ta trenutek dajem več, kot prejemam, vem, da v vesolju obstaja zakon izravnave. Za vsa moja dejanja sem bogato plačana. Zavedam se, da mi življenje ponuja lekcije. Lahkotno grem s tokom življenja. Imam izbiro. Lahko se zapletem v drame življenja. Lahko pa si preprosto rečem, tako pač je, in se nasmehnem. Ne dovolim, da mi energijo kradejo ljudje, ki so polni strahu in zamer. To je njihova drama. Tudi ko me želijo potegniti v svojo zgodbo, sem mirna. Blagoslavljam jih z ljubeznijo in sebi dovoljujem, da grem lahkotno naprej. Moj svet je miren. Veselim se vsakega dne. Dovoljujem, da ustvarjalna energija napolni mojega duha. Dovoljujem, da mi duša poje. Vsak dan lahko opazim 1000 radosti, ki razveseljujejo mojo dušo. Veselje do življenja je čustvena naravnanost.
kako so ptice vesele novega dne. Kako se dojenček že zjutraj veseli. Kaj pa jaz? Sem že zjutraj vesela, ker sem živa. Sem vesela, ker imam streho nad glavo. Ker imam kaj za obleči in je poskrbljeno za moje osnovne življenjske potrebe. Stanju ljubezni, veselja in hvaležnosti z lahkoto uresničujem svoje želje. Tudi, če še nimam tega, kar si želim, vem, da mi pripada. Lahko se veselim tega, kar me še čaka. Če zmorem ustvariti željo, jo je moč tudi uresničiti. Kam gre tok mojih misli? V to, česar ne želim, ali v to, kar si želim in še ni tu. Zavedam se svojih hrepenenj. Vem, kaj si želim in dovoljujem, da to pride v moje življenje z božansko hitrostjo. Moje srce je čisto in zato lahko sprejema večno modrost. Globoko se zavedam skrivnosti življenja. Ko prosim za modrost, sem hkrati blagoslovljena z ljubeznijo, z izobiljem in z mirom. Duša pozna vse odgovore. Odločam se zase. Podpirajo me vse vesoljne sile. Prav je, da se postavim zase. Dovoljeno je, da sem močna. Svojo moč lahko izražam na ljubeč način. Sledim sporočilom, namigom, znamenjem, ki me vodijo naprej. Varna sem tukaj in zdaj. Odpirajo se mi nove poti, sposobnosti in nove energije. Sebi ustvarjam nove vibracije. Vsa svetlobna bitja mi pomagajo narediti korak naprej. Selitev v nov dom ali sprememba mesta zaposlitve je tik pred vrati. Mirna sem. Vse se dogaja po Božjem načrtu. Zaupam. Ko bo pravi čas, se bo selitev zgodila na harmoničen način. To zmorem. V moje življenje prihaja vse,
kar mi pripada. Zavedam se, da sem blagoslovljena. In blagoslovljeni so vsi, ki pridejo v stik z menoj. Vse, česar se lotim, se spreminja v čisto zlato. Vsi, s katerimi pridem v stik, so deležni blagoslova. Jaz sem boginja, ki nosi v sebi materinsko srce, polno svetlobe, sočutja, miline in topline. Dovoljujem, da se ta energija zliva na svet okoli mene. Moja energija je nalezljiva, jaz sejem blagoslov. Hvaležna sem za življenje in za vse, kar mi prinaša. Opazujem vse, kar mi je dano. V neskončnosti življenja, kjer bivam, je vse dovršeno. Eno sem z vsem. Jaz sem ženska, ki v svojem srcu nosi hvaležnost. Zato sem vedno v povezavi s svetlobo. Hvaležnost mi odpira vrata sreče. Odgovornost za svoje življenje prevzemam v svoje roke. Nihče ni kriv. Vsak dela najbolje, kar zmore in zna. Tudi jaz. Nisem žrtev. Pač pa se zavedam, da imam v sebi vso moč spremembe. Zaupam. Dovoljujem si biti jaz. Podpira me vse stvarstvo. Moje življenje je posvečeno, da ljudem pomagam najti pot do sebe. Da pa lahko pomagam drugim, moram najprej jaz najti pot do sebe. Obračam se na angele. Vse je lažje z Božjo pomočjo. Zaupam.
Verjamem. Molim. Odpuščam. Sijem. Žarim. To življenje je neverjetna pustolovščina. Moja duša si je izbrala lekcije. Vse, kar se mi dogaja, je potrebno za moj razvoj. Blagoslavljam. V miru sem sama s seboj in svetom okrog sebe. Dovoljujem si biti jaz. Boginja na zemlji.